Akademski slikar Robert Lozar je za tokratno razstavo v galeriji Krško pripravil povsem nova dela, katerih skupna točka je motivika notranjščine galerije Krško. Slednjo je upodobil bodi si kot samostojni motiv, bodi si kot ozadje svojih kompozicij, pred katero je umestil fiktivna slikarska oziroma kiparska dela ali pa prazna platna. Torej, razstava, ki jo pripravljamo v galeriji Krško, je nekako nadaljevanje mojega dela zadnjih nekaj let. Tudi sam naslov Praznine in črvine nekako direktno kaže na to temeljno značilnost mojih slik, torej na neke fiktivne oblike, barvne oblike, torej neke črte v prostoru, in te slike so bile narejene prav za ta prostor. Torej, naslikal sem prostore same galerije in potem naselil te barvne črte v prostor. Na ta način seveda je opozoril na problematiko slikovnega prostora, pa tudi znano motiviko v zgodovini slikarstva, sliko v sliki, ki jo je prenesel seveda v sodobno likovno govorico z nekaj izpeljavami. Tako da bi lahko na koncu rekli, da se slikar tudi s kančkom humorja poigrava s percepcijo gledalca, ko nas po eni strani vabi, da vstopimo v njegove slike, po drugi strani pa se nam te slike kar izmikajo. Tako da vabim gledalce oziroma obiskovalce, da si razstavo ogledajo in se sami prepričajo, kako je z njihovo percepcijo.